Johan, tebi poteče pogodba. Ja. Plan je naslednji. Napadamo medije. Vse. Hočem, da dosežemo en nivo. Pusti me! Mam pravico delat! 1800 vežem za 3 mesece. Ko delaš tu? Ne zanimajo vas življenja delavcev. Pomemben je sam kapital. Pa kvaj to zdaj? Res, jaz ne bom v tem nastopila. Veš kaj si? Ena navadna, razvajena smrtla! Pan me kupujete! A lipe vam niso v redu? Kedna, nedelji se na ovom ga mama mi je povedala, dnar si ukradel. Kednar? Čivočke? Njaki! Ta tip je popoln krte. Pa če bi mi lahko en dal milijon evrov. Milijon da. Evrov nimam pa deset, ne? Lahko te pa zblasirano. Največja kriza za vas je, če ne zaslužite 50% več kolani. No, se te bom pa pojedel. Ampak ne! Nič ne morete! Nič mi ne morete! Nič! Pa zato jaz tudi ti malo pred tebo. Samo da veš, da je Manchester za en tretjo sezono. Sunderland! Sunderland bo prvak, ja?